Zame je samozavest pravzaprav razdeljena na dva dela, oziroma se stoji iz dveh sestavin. Na eni strani gre za samozavedanje. To pomeni, da poznaš samega sebe, da veš, kdo si, kaj si želiš, kaj so tvoje močne točke, kaj so neke omejitve. Na drugi strani pa gre za samozaupanje. To pa za moje pojme pomeni, da stojim za tem, kar delam in verjamem, da delam prav. Torej, seveda, kaj nekaj počnem, poslušam mnenje okolice, definitivno, ampak vedno pa sledim tistemu, kar jaz mislim, da je prava stvar. Meni se zdi, da je samozavesti med sodobnimi ženskami ali pa tudi najmlajšimi mladostnicami premal, da je to stvar, o kateri se ne govori dovolj in se jo ne spodbuja dovolj. Velikrat smo kritični do žensk ali pa mladostnic in to vpliva na njihovo mnenje o sebi in se morda počutijo, da morajo slediti nekim trendom, ki jih nekdo zunanji postavlja za nje in si ne upajo izstopati iz tega in biti pogumne in drzne in narediti korak v svojo smer. Zdaj, jaz sem en tak poseben primer v tem vidiku, in sicer delam kot marketing menedžerka na eni strani v poslovnem okolju, v fintech industriji, v podjetju Ambils, in to zahteva od mene neko profesionalnost, neko oglajenost, elegantnost, ženstvenost. Po drugi strani pa delam kot recimo nogometna trenerka, kar zahteva pa od mene čist en drug spektar, en drug pristop k temu. In jaz sem se bojevala z nekimi dilemami, kako gre to skupaj, kako gre, da jaz pridem v petkah, pa se probujem v kopačke, pa vzamem nogometno žogo, kako to vaše skupaj, ker sta taki dve nasproti. Ampak sem videla, da če res ustrajaš pri tem in stojiš za tem, se ti tudi mnenje okolice prilagodijo in se tudi drugi nekako prilagodijo temu, da si drugačen, da si poseben in na dolgi rok vidijo, da delaš dobro, da veš, kaj delaš in da si tudi pri tem uspešen konec koncev.